Na Primorske moramo biti kos različnim vremenskim vplivom, tako buri, dežju in soncu. Zato je bioklimatska pergola prava rešitev za prekrivanje vaše terase. S premikanjem lamel pod različnimi koti si lahko ustvarite prijetno senco ali pa neprepustno streho. Za več funkcionalnosti in dodatne opreme na bioklimatski pergoli pa se lahko obrnete in nas obiščete v našem koprskem salonu na Ferrarski ulici 5.